Hey yo, what's up? It's your boy. Welcome back to my channel. Kaj je rdeče? Življenje. Kaj pa črna? Vesolje, neskončnost. Najboljši film? Kubrick mi je všeč. Odiseja 2001 ali široko zaprte oči? Odvisno od dneva, ampak 2001. Kaj sreča na Instagramu? Problem ali pa resnično veselje. Prva asociacija na strast? Film zame. Strah? Da ne bi živel življenja, kot ga želim. Instagram čas ali TikTok čas? TikTok čas. Žiga oziroma Kuksara oziroma s kom se bom danes pogovarjala? S plesalcem, tiktokerjem, novim bodočim režiserjem, komedijantom. Upam, da vse od naštetega. Vse po malem. Vsega po malem. Kako torej Kuksara gleda na svet, ki nas obdaja? Ne? Kako gledaš svet okrog sebe? Kaj te navdihuje? Zanimivo. Ogromno stvari. Zadnje čase berem veliko, hočem zrasti duhovno, spiritualno, berem veliko knjig, hočem osebnostno zrasti. In mi svet pomeni vedno več in vedno bolj ogromno. Veš, včasih nisem mogel, poslušal sem ljudi, ki so bili starejši od mene, ko sem bil jaz star 16, ko so govorili ne biti na telefonu, ne, to je samo, veš, za distrakcija od resničnega sveta, pravo veselje je druge. Jaz sem bil pa, vi ne veste, kaj govorite, vi ste za časom, ne? Itak, ne? Valjda folk bo na telefonih. Zdaj, however, me pa začne motiti. Pri 25 letih starosti sem pa vedno raje, vedno bolj sem raje v naravi in vedno raje dam telefon stran. Prosim? Da se tako spremenimo. Nažalost si me popolnoma razorožil, ker jaz sem oborožena z vsemi vprašanji, kaj pomeni biti, če ustvarjaš svet samo iz videov, če ga gledaš samo skozi kamero, če moraš nenehno ustvarjati za všečke. To bo super, ker sem dal to obdobje življenja skozi in sem doživel veliko stvari in imam ogromno o tem zapovedati, tako da odlično, ko mi čakam. Ampak še vedno, a se zbujaš po noči, tako kot si rekel v enem intervjuju, in že razmišljaš, kaj boš dal na Instagram, kaj boš dal na kakšen story, kaj boš dal na TikTok? A ja. Ni to biti sužen teh podob, ki jih moraš nenehno postati, objavljati? Ni to zelo stresna zadeva v resnici? Mogoče bi bila stresna in je zame postala proti koncu, še vedno nisem zaključil, ampak mogoče bojo proti zdaj. Ne? Ko pa sem začel, je pa bil v meni tak velik ogen, taka strast, da sem zaspal z mislijo na idejo in sem se zbudil z mislijo na idejo. Bodi si vlog, ki ga hočem posneti, bodi si TikTok video, slika za Instagram, karkoli. Ampak vse to je po mojem izhajalo iz tega, ker sem prihajal iz... Naredil sem srednjo zdravstveno šolo in delal sem v domu za starejše. In potem sem hotel postati profesionalni plesalec. In potem skozi me je zanimala igra, film, malo te stvari. Ampak zakaj se nisi odločil potem že kot najstnik, da bi šel malo v to smer? Se nisi upal takrat? Ja, ni, to temo sem imel večkrat s prijatelji in zdi se mi, kot da mi noben ni odprl vrat, da je to sploh možno, ker živimo v življenju, tu si, izber si, kaj boš in to je to. Ne? Nekako moraš sam, hvala Bogu za internet, ker tako sem jaz videl, da je več vrat na svetu, ki jih lahko poskusim in odprem. In na tak način sem našel. In potem, ko sem končal delati tam, so se mi odprla vrata TikToka. Bil sem eden izmed prvih Slovencev, ki je ustvarjal na TikToku in sem začel ustvarjati in sem dal vso mojo energijo in ljubezen tja noter, ker jaz sem bil pripravljen na to, od malega. Jaz sem skozi bil obkrožen s komedijo, rad sem gledal, imel sem ideje zapisane nekje v ozadju v moji glavi, ampak jih nisem imel kam dati, ker si nisem upal kar posneti videa, pa igrati na YouTube. Pa bi prišel TikTok v povezavi z nekimi motivacijskimi učitelji, ki sem jih našel na Instagramu in potem sem si upal objaviti in tako se je začel. Ja, mislim, po svoje smo zato izgubili mogoče sočutnega medicinskega brata, ne, ki bi ga v teh časih še bolj potrebovali. Ne.
A na drugi strani si pa s temi platformami krenil po poti, čeprav razumem tega, da boš enkrat naredil vsaj kratki film, ne? Ali pripravljaš kaj drugega? Ja, sem že naredil kakšen kratki film, ponovadi za kakšne festivale po Sloveniji, nič drugega. Še vedno je težko delati, ker delam neprofitno in pa ljubiteljsko, seveda. Uh-huh. Težko je dobiti denar za film, sploh celo večerni. S čimer se tudi ubadam, v teh časih. Pišem že 5 let, že delam na ideji za celo večerni film, ampak vse izhaja iz tega, ker sem bil tak nor, pa sem mislil, da znam napisati scenarij za film 5 let nazaj. In potem sem se 5 let učil, 3 leta sem se učil, da ga ne znam, in potem sem se počas začel učiti v scenaristični formi in tak naprej in začel sem brati knjige o tem. In zdaj sem prišel do tega, da imam mogoče nekaj napisan in upam, da bom mogoče lahko enkrat nekaj posnel. Ja. Zelo si želim to delati. Mogoče bom, nočem govoriti preveč o tem, ker se nočem hvaliti, ker še nisem naredil nobenega celovečernega filma in verjamem, da je sila težko, ampak čutim ogen v meni, da bi pa rad, če ne druga, vsaj probil. Enkrat kaj tako. Zelo velik preskok pravzaprav iz enega fanta, ki je začel na teh družbenih omrežjih, ne? In zdaj že sanjari in že resno deluje v smeri, da bi naredil film. Ampak dejva se vrniti, pač moj emšo mi narekuje, da moram pač naivno vprašati, kaj pravzaprav pomeni biti TikToker? Ne? Ko jaz stopim na TikTok, se oproščam, ne? Ker sem stopila zaradi tebe, me preplavi vsebina, kup nekih najbolj banalnih vsebin, pol oblečenih najstnic, ki ponavljajo neke precej banalne gibe, od čudnih štosov, butastih kletvic. Skratka, a se da na TikToku najde tudi kaj zanimivega? Ja, brez doma. Mislim, da zdaj že ogromno ljudi to ve, ker si ogromno ljudi v času karantene tudi potegnali dol TikTok in so videli, da niso samo slabe stvari. Imaš vse, imaš oboje, ampak na vsaki platformi, na vsakem omrežju imaš oboje. Edino, kar je na TikToku, ta slaba stvar bo prej eskalirala, ker TikTokovi algoritmi delujejo drugače. Vsak ima šanso. To je ena izmed posebnosti TikToka. Aha, je to je drugače kot na Facebooku? Tako, recimo. Ker na Facebooku rabiš prijatelje ali pa ljudi, da sledijo v tvoji strani, da bo tvoja objava dobila doseg. Medtem ko na TikToku, jaz sem imel število sledilcev nič. In prvi video, ki smo ga objavila z mojim friendom, je šel do 50 tisoč ogledov v 2 dneh. In to je čar TikToka. Ja, ker deluje preprosto na vsebini, ne na sledilcih. In zato se lahko z nekoga delajo norce in pride video daleč, ki je slab, ali pa obratno. To si pa prvi, da si mi to na tak način razložil, ne, se oproščam. Ti imaš 170 tisoč. 160 tisoč sledilcev na TikToku. Recimo vse skupaj z Instagramom in z ostalimi mrežami, YouTubeom, je koliko to ljudi, ki te sledi? 250? 200 mogoče, malo čez, v številki, ja. Ja. V številki, še vedno pa je odvisno od tega, kako vsebino objavim. Če sledam slabo vsebino, ne bo šla do 200 tisoč ljudi. Ja, ampak ravno prej si rekel, da je lahko tudi zelo neumna vsebina, ampak dobi veliko všečkov, ne, oziroma... Tako, ampak mora biti res neumna vsebina. Eno je, da je slaba vsebina. Če je slaba vsebina, ne bo šla nikamor. Ampak zelo, zelo neumna vsebina, abotna vsebina, lahko dobi običajno več všečkov kot zelo, zelo genialna vsebina. Težko. Še vedno so ljudje tisti filter, ljudje so tisti algoritem, ki se odločijo, a bojo spravili nekaj naprej, ali ne, a bojo všečkali, a bojo napisali slab komentar, ali dober, tako da redko kdaj. A se zavedaš ti odgovornosti, kakršno imaš v resnici, karkoli napišeš, karkoli poveš, ne? Vzgaja, bom rekla, najmlajše generacije, ki imajo zdaj 5, 6, 7, 8 let, mlade, deklice, mlade fante, ki te gledajo, ne, recimo. Kdo je sploh tvoja publika, ne? Imaš vse generacije zajete? Ja, bistvo ja, tudi koliko sem spremljal svoje videe, ki sem jih objavil, delam komedijo.
Se pravi, moja ciljna publika je, kdo se bo smejal mojim šalom. Nimam nič posebnega. Trudim se delati še vedno dokaj prijazno, ker se zavedam, da me gledajo otroci. So stvari, ki so mi smešne, pa jih ne bi nikoli objavil, ker se zavedam vpliva, ki jo imam na koga. Največ pa, ker sem sam zrastel na ljudeh, ki so me motivirali in so me poslali na neke poti, kot neki mentori, ki sem jih spremljal, zato si tudi sam želim dati to naprej na nek način. To delam bolj na Instagramu, ker na TikToku ne vem, če bi mi gliho spišel. Še vedno delam tam komedijo, imam nekak biznis in to, kar hočem delati, med tem, ko lahko na Instagram storijo in pa če bi TikTok dal opcijo storijo, lahko povedal tudi kaj motivacijskega ali pa nek, da imam nek dober vpliv na svoje sledilce. Recimo, razlika med tvojimi TikTok temi šalami, ki so za moj okus, jaz najbrž nisem odjemalec, take lahkotne, ljubke, tudi mestoma banalne, ne, ampak duhovite, ali pa tvoj YouTube, ne reče se profil, kako se reče? YouTube kanal, kjer pa me skoraj vsak tvoj video spominja, kot da se malo navdihuje po tu pa tam kraj Amsterdamu, niti je okorna, ne? Samo da ti prihajaš iz celjske kotline. Je nek lifestyle, ja. Veliko kletvic, veliko nekih mejnih situacij. Tak je življenje, nažalost. Kakšno je življenje? Veliko kletvic. To bo ti kurba, če to bo zdaj, nimam minuta do tega. Jaz sem kurac. Za koga? Ofuj. A je tako? Zdiš se mi celo perfektno zgojen fant zdaj, ko sediš. Ja. Ampak če greš v moja družba, tak je pogovor, tak je slovenski pogovor. Vsaj pri mlajših, večini mlajših, ne moramo posploševati, ampak velikrat. In ja, moj YouTube kanal je v bistvu point of view mene in ki gledam svoje prijatelje čez dan. In rad sem malo režiral stvari, rad sem, gremo to in naredimo to tak in to bo cool. In pa smo bili, ful dober in zdaj imamo neke spomine na YouTube, kaj smo delali v življenju, pa fajn smo se imeli. Kateri so najbolj taki nenavadni spomini? Mislim, meni, ko sem gledala, ne? Bi rekla, da mi je v bistvu ganil ta že novejši spomin, kako ti prineseš svoji punci Niki Krmec ukulele, ki ga, mislim, ukulele Billie Eilish, kot presenečenje za njen rojstni dan. Recimo. Nekaj si ti prinesel. Zdaj pač odpri, jaz ne vem, a veš, upam, da ti bo všeč, no. Oh my god. Vem, da si ful fanica Ariane, ne, in pa sem ti dobro. Oh my god. Ovo prstan je. Oh my god. A je ne, kitara je. Oh my god. Bola. In pač ja, veš, nisi mogla dobiti in sem šel gledati in sem bil zihar, da mi bo uspel in sem jo našel. Oh my god. Odbili Eilish kitaro. Oh my god. Nekako te videi so videti pravzaprav kot malo bolj grobi, raf prijatelji, ne? Ki je serija, ki se na nek način vrača in je postala hit tudi v vaši generaciji. Ne? Recimo v moji, ki bi morala biti, meni nikoli niso bili ti prijatelji blizu. Ne? Ampak očitno je ta potreba sploh v vaši generaciji, ki je omejena na računalnike, ne, da bi imeli tak krog prijateljev. In ti si ga postvaril s Squadom Kuksara. Jaz sem ga samo prenesel ljudem, da ga lahko gledajo. To je vse kot je. A je to reality show? Ne, to je reality. Brez to je reality, show. Brez show. Mogoč kdo pove, kakšen vid več, ki ga drugače ne bi povedal. Ampak tako je, od tu je sploh prišla moja ideja, moja inspiracija, da začnem snemati te stvari, ker sem gledal svoje prijatelje in nekateri so malo smešni in sem bil, dajmo probati nekaj narediti iz tega. Ta TikTok je v bistvu platforma, ki se najhitreje razvija v tem hipu. Mislim, da je na najhitreje raztoča aplikacija v letu 2020, če se ne. In zanimivo je pa to, da na njo prihaja tudi, da vse več ljudi moje generacije in starejših generacij. Zdaj, takoj dobiš tak mal zoprn občutek, da mogoče veliko ljudi iz moje generacije prihaja tudi zato, da gledajo, bom rekla, najstnike kar nasplošno, ki poplesavajo v oblačilcih, ampak kaže pa tudi raziskave, da dejansko postaja platforma tudi možnost kreativnega izražanja. Monika, pa ne moreš biti tak na računalniku, daj si stavu zam. Okay.
Pa Monika. Sigurno, največ... Tudi za starejše govorim, ne? Ja. Brez dvoma, jaz sem videl na TikToku že vse, od vrtnarjev do kuharjev, do to in ono. In največkrat, ko slišim, da mi ljudje, ki so mogoče lajki v tej aplikaciji, kakorkoli, govorijo o ljudeh, ki plešajo, o ljudeh, puncah, kakorkoli, ki pomankljivo oblečeno plešajo na glasbo. Zdaj, vsak, ki ima TikTok, se zavera, da je to daleč, daleč do resnice. Na TikToku prevladuje komedija. Halo, kaj si ti tam ne riso? Ne, jaz nisem nič riso. Pa če sem te videl, da si riso? Ti, če bi želel, da ti algoritem meče take vrste vsebino, bi mogel lajkati in gledati non-stop take vrste vsebino. Ampak v mojem krogu in v ljudeh, ki jih jaz spremljam, kjerkoli ne vidim, ne opažam, da bi kdo gledal kaj takega. Ja, definitivno se pravi, je možnost kreativnega ustvarjanja. Ja. Sej, mislim, da je to glavni del, tako, tako je YouTube, tako je karkoli drugega. Ja. In ti si član TikTok Dance Akademije. Tako, bil sem eden izmed žirantov. Žirantov, no, član žirije. Ja. Kaj misliš, da prinaša ta akademija? Kaj ste hoteli z njo doseči pravzaprav? Ta akademija je bila pravzaprav vse super. Se pravi, dali smo ljudem možnost, dali smo ljudem zelo dobro nagrado. V reglah o tem govorim. Najprej približali smo se plesnem communityju v Sloveniji. Bili smo žiranti jaz, Žiga Sotler, ki je prav tako plesalec, in Sara Jo, ki je prav tako plesalka in pevka. Vsi izhajamo na nek način iz plesa, se pravi, vsi smo vedeli, kaj narediti. Približali smo se plesalcem in jim dali dobro nagrado, katero vemo, da si ljudje želijo. Naredili smo kvalitetno tekmovanje, ki je najprej šlo po izboru na TikToku in kasneje je bilo finalno betlanje v živo. Se pravi, spet to, kar plesalci delajo in tam, kjer lahko oceniš plesalčevo znanje. Kaj smo še ljudem dali? Dali smo jim možnost, da nekaj naredijo čez TikTok, da ekspozajo sebe, da se izrazijo oziroma da se... Na TikToku, na neki platformi, kot prvo pokažejo svoje znanje, kar včasih ni slabo, kot drugo, dali smo jim priložnost, da telovadijo skozi to, da plešejo. Zdravi smo bili čez ta challenge, ki te lahko popelje v Los Angeles. Se pravi, same dobre stvari. Same dobre stvari, ki jih je treba pogledati, ampak midva bova pa vseeno en košček tvoje zgodovine pogledali in sicer plesne. A si zapustil svoje mladostniške sanje v plesu? Ja. Sih. Imel sem sanje, da bom profesionalni plesalec, ja. In sem se tudi boril kar dosti za to, preden je prišel TikTok, preden sem šel v te vode. Ampak plesal sem prvotno breakdance in je čist preveč poškodb in fizioterapij, da bi nadaljeval v tem. Nič mi ni več pustil, rama, križ, vse, ampak sem zelo hvaležen, da mi telo ni pustilo, ker sem tu, kjer sem. In sem se počutim domače tu in rad nadaljujem življenje v tej smeri. O čem je Žiga Kukovič sanjal kot otrok, torej? To si že na začetku pravzaprav začel, ne? Veš, da je pa zakrožit. Ena izmed stvari, ki pa sem res sanjal, to je pa ena redkih stvari, ki se spomnim. Gledal sem našo malo kliniko, mali Žiga in sem si mislil, kak se morajo imeti fajn na setu, biti tam, pa vem, da so seti dolgočasni in vse, ampak jaz sem sanjal o tem in samo o tem sem študiral. Jaz bi bil to. Jaz sem mislil, da hočem biti zdravnik najprej. V bistvu smo z enim mojim prijateljem smo večkrat gledala in smo se večkrat pogovarjali o tem, kak je fajn, midva bi ono. In potem sem bil tudi na zdravstveni šoli, ampak ne zaradi tega, slučajno. Si šel na zdravstveno šoli? Ne zaradi naše male klinike, ampak zaradi tega, ker me je pot. S klicom, hočem reči, klic zdraviti pomaga drugim ali kako? Mi je bilo všeč, ja, pa definitivno mi je bilo bolj zabavno kot mogoče kaka druga šola, ja. Povedal sem, da je velik punc tam iskreno. Dobro, ja, to je dober razlog, ja. To je bilo. In zdaj sem zelo vesel, da sem tukaj, da video ustvarjam, da sem v neke vrste video produkciji, ker se spomnim, da sem si včasih to želel. In kdaj so se potem začele sanje o filmu,
Ne? Kateri film je bil tisti, da se je nekaj v tebi prelomilo mogoče? Sanje o filmu, ki ga hočem ustvariti, so se začele, ko smo s prijatelji šli na eno pot na morje in se nam je zgodilo vse narobe, pravi tisti krst, ki ga morajo fanti doživeti, kdorkoli doživeti, ki gre na morje. In pa smo prišli domov in smo rekli, to enkrat mora biti film. In to je bilo 5 let nazaj in jaz še nisem zdaj obupil, še čez 5 let, da bom enkrat to naredil. Road movie, se pravi? Ja. Film, 4 fantje na cesti. Ja, na nek način. Bojo tudi kakorkoli. A smo zdaj že skoraj pri filmu Izlet? Ne vem. Najraje ne bi nič zaupil. Ja, ne bi. Tu pa tam je že mimo. Ne? Ja, mislim, je bil mogoče malo druge vrste, ampak kateri so v filmi, ki so mene izoblikovali in ki so mogoče iskrico vzbudili, ogromno jih je. No, itak, ampak že to, da si omenil Kubricka, sem zdaj postala radovedna, ne? Ja, ker si me presenetil. Ne vem, če kdo ni pod vplivom Kubricka ali pa da mu je vsaj všeč. Ja, mi si za vašo generacijo mislimo, da ne veste, kaj je to. Ja, verjamem, da malo si to ne ve. Vsi vejo za Tarantina, vsi, ko gledajo filme, so... Ne, ki so kao ljubitelji filmov, so on je najboljši na to. In je, za nekoga, ko se začne poglabljati v to, pa sem v filmu zanimljiv, on je prvotno najbolj cool. Pol pa gledaš filme od Scorsesija, od kaj drugega, pa vidiš več plasti. In pa greš raziskovati naprej in naprej in pač pa ja. En mu je tu všeč, en mu je tam všeč. Žiga, vidim, da bi se o filmu lahko zelo veliko pogovarjala, ampak ti boš dobro razumel, če je digitalni čas tudi omejen. Pa kljub samo mi povej, ta čas zdaj, ta čas pandemije, korone, je v bistvu tudi čas, kjer ste vi, influenceri, tiktokeri, ustvarjalci video vsebin, najbolj kreativno se lahko izrazili, najbolj profitirali, ne, če se uporabim narekovaje. Hkrati so pa generacije mladostnikov in otrok doživele najhujšo krizo, ne? Če sodimo tudi po strokovnjakih, v bistvu najhujšo krizo duševnega zdravja, ne? Ker so bili konstantno pripeti na zaslone, ne? In povezani z elektroniko. Pa mi ti povej, kako gledaš ti na ta kontrast. Vi ste na nek način krivi, da so otroci, ne, doživljajo tesnobo, ker so pripeti na družbena omrežja, hkrati pa vam to prinaša kruh, ne? Ja, zanimivo, mislim. Ja, je malo ta, ne, dilema. Je malo ta, krivimo lahko marsikoga tu, krivimo lahko... Algoritme najprej. Ja, socialna omrežja in TikTok je samo ena vrsta, mogoče ki lahko... Seveda. Problem je... Po mojem, ker se tudi sam spopadam z anksioznostjo, po mojem je količina informacij, ki jih prejmeš v kratkem času in količina različnih vej, ki jih lahko vidimo. Ne? Sej video oblike milijon od TikToka, Dunga, YouTube je že 100 let, tudi tam lahko. TikTok je zdaj sam hitrejši recimo. Ne? Hitreje ga scrollaš, hitreje prejemaš informacije. Ampak ni to še več dražljajev v že itak preveč žareče možgane? Ne? Seveda, ampak to je neizbežno. Okay. Zdi se mi, da ne, in vedno bolj bo tak, se vidimo, kaj se dogaja, če malo spremljamo. Ne? Kaj? Imamo virtualno realnost, imamo to, ljudje, ogromno enih stvari je, ampak to je neizbežno, ne bomo šli nazaj, definitivno, sam še več stvari bomo hoteli, ne. Brali smo knjige, zdaj so prišli podcasti, zakaj, da lahko delamo 2 stvari hkrati. Poslušamo, prejemamo informacije in naredimo nek opravek. Zraven, ne? Čas si se pa vsedil, pa si prebral knjigo, jaz ne vem, pa si prebral knjigo. Čudno, ne? Čudno. Ja, to, ne? Ja. Vedno bolj bo tak. Se ljudje hočemo prešparati na času, konc koncev, vsaj tako zgleda, ne? Skozi se nam modi, skozi gleda. A veš, je pa kar grozljiv podatek, da je 80% mladostnikov v bistvu podvrženih depresiji, tesnobnosti, anksioznosti. Sam si rekel, da si se celo verjetno pred pandemijo, da si imel težave z anksioznostjo. Ja, že od srednje šole. Kar bi tu predlagal je... Ampak kakšne težave? Kako so se te težave? Se pravi, panični napadi. Mislil sem, da bom umrl. Pa tak naprej. Ja, zdaj sem... Pa si razložil, zakaj se je to dogajalo? Si bil preveč na teh napravah ali bi si iskal? Ne, ne vem. Dvomim, da sem bil v času srednje šole preveč na napravah. Ne vem, nisem šel nazaj raziskovati, iz kje izhaja. Lahko pa povem, da sem začel meditirati, kar je znižal
zvišal mojo raven življenja v trenutku in na tak način mi je bilo boljše. In če bi karkoli svetoval komukoli, ki se spopada s tem, je, da spregovori o tem. Jaz sem leto ali pa dve srednje šole v tišini živel, zdaj pa vsi moji prijatelji vejo to, zdaj družina, vsi, in mi lahko tudi pomagajo. In ogromno nočem govoriti, nočem reči, da je to dejstvo, ker nisem pripričan v to, ampak jaz sem slišal, da se je ful spodbujalo depresiji cel čas, kar je prav, spregovarjte o depresiji, povejte komarkoli, sam ne držati tega v sebi. In isto je za anksioznost in tesnobo, ker verjamem, da marsikdo se s tem sooča in sploh ne ve, kaj se dogaja v njegovem telesu, ker tak je občutek, ker jaz mislil, da sem nor. Ljudje so mislili, ker sem se pogovarjal z ljudmi o tem, ker sem delal en kratek film na temo tega. Kje ga lahko vidimo? Ja. Na YouTube je, bil je za Movit festival, Ringelspiel se imenuje, skratka Movit letošnje leto. In ljudje so opisovali, da niso vedeli, kaj im je, da mislijo, da imajo hudiča v sebi in tak, in to je anksioznost, dokaj ne poznaš. Ne? Jaz hvala Bogu sem našel to na internetu, tak da je bil internet dobra stvar za me, da mi je nekdo opisal, kaj je, in sem bil, ja, okej, to je to, wow, noro. In pol sem začel mogoče govoriti o tem počasi. Ja. In začel brati knjige, si rekel. Ja. In vmes nisi poslušal podcastov. Med knjigo ne, to ne bi bilo kar težko. Žika, jaz sem ti sicer hotla reči, da za konec mogoče vsem tem mladim, ne, ki te poslušajo, da jim mogoče daš kakšno sporočilo, ker to je le odgovorno, da imaš 200 tisoč sledilcev, ti lahko spremeniš nekaj drobnega, ne, v ljudeh. Ampak že to, kar si zdaj le povedal, je tako pomembna stvar. Ja, da bereš, sigurno. Meditiraš. Kako meditiraš? Sam še to mi povej. Kako? Kakšen je tvoj ritual meditiranja na kratko? Pred kratkim vedno sem se dal v pol sedeči položaj, zdaj sem se pa naučil poze. Pravilne poze, pravilne drže. Veš, tisto, ko sedijo in so kao tako, ne? No, te poze sem se naučil in je dal boljš. Kaj? Imaš kakšno mantro ali samo čuječnost? Bom razložil, ja. Jaz vadim mindfulness meditation. Ja, ja, čuječnost po slovensko. Kako? Ja. Čuječnost, mindfulness, ja. In sicer vadim živeti v trenutku, kar se mi spet zdi, o tem govorim veliko na mojem Instagramu zadnje čase, da spoznavam, da moramo živeti v trenutku, ker vse nas odvrne od tega. In ko si enkrat na tisti fazi, da sediš doma na kavču in si resnično hvaležen, za kaj imaš okoli in ljudi in vse to in nisi druge z glavo, je resnično to, si lahko vesel in si lahko bolj srečen v življenju. In to vadim skozi meditacijo. Se pravi, meditacija na primer, da 20 minut mislim samo na dihanje. In nekomu se zdi to neumno, ampak to je tako, ko hodimo v fitness in krepimo mišice, tako s tem krepimo mišice v naših možganih. In smo potem, imamo lepše življenje. Jaz ga imam zaradi tega, no, sigurno. Vidiš, jaz pa še vedno nisem vstopila v to polje, tako da hvala tudi v mojem imenu za to sporočilo, Žiga, in dobil si še pač eno sledilko, fenico, followerko, kako se reče. Skratka, hvala ti.